kaj? A si slišala, da je Tanisa probala narediti samomor? Sva. Ja. Pa, a zdaj vrej? Ja, pravočasno so jo odpeljali v bolnico. Kaj pa je sploh bilo? Ej, ti baj se debela, poglej kakaj si. A sploh imaš ogledala doma? Samo poglej se. Ti si mi vzela telefon, ne? Ti si mi ga vzela. Prinesi mi ga, če ne te razvijem. Tak so jo že vsi izzivali, potem pa je Anaja Taniso obtožila, da je vzela telefon. Pa ga je vzela? Ne, potem jo je Anaja razbila. Prinesla telefon? Pa nisem ga ja vzela! Boga, pa je bila spet žrtev nasilja. Ja, psihičnega in fizičnega. Kak se je pa smo hotela ubiti? Ja, še sploh dan danes, ko lahko poiščeš toliko načinov za pomoč. Da v poskusa samomora ne bi prišlo, če bi Tanisa hitro poiskala pomoč. In rekla ne nasilju.